zic o un fug la prima. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdrav i noi vlogu Kato, Gaja, Ludiki. Kako ste mi, kaj danes? Mamo, zopet nove hudije za vas. Danes je pa Kiki pripravil en prank. Moram biti bolj tiho. Mamica je zelena veci, mi je gledamo tole risanke. Gledamo Pepo Pojso, ne? Ja. Kiki je pripravil zale en prank. Pol gremo mi po Lijama. In bo mesto lepo pripravil. Ker ponavadi Sanja še gre na obisk Omi pa dedeko, ne? Ja. Z Lijamčkom. In bo Ati imel cajt pripraviti čisto vse. Danes stisni en like zale za toti video. Pa gremo pa. Da vas pa nekaj še vprašam, kaj še je do tudi prehlajen tako Kiki, jaz sem enkrat na 14 dni sem jaz non-stop prehlajen, meni to non-stop teče iz nosa, pa ne samo meni, Lijamo, Lukaso, Sanji, vsi smo prehlajeni, kaj pa te, pogledajte zunaj, kak je viter piha, jel? Še prej, ko pa Kiki začne s vlogom, vam pa pomorem povedati, toti video je zopet sponzoriran strani World of Warships. Tako vam vedno pravim, to je najboljša taktična igrica. Pluješ po morju z 400 različnimi ladjami, strelaš se kot ta pravi vojak. Mape so gromozanske, ogromne, sonček si je iz vseh strani. Ti se pa strelaš, pa spuščaš raketo. Špilaš lahko toto igrico s prijatelji, tak da moraš jo zdownloadat. Mi špilamo vsaki teden z našimi fanami, tak da kaj še čaka zdownloadajo, kak jo pa zdownloadaš. Link imaš v opisu videa, obvezno klikni, zdownloadaj. Pa še nekaj ti Kiki zrihta s tem, ko ti klikneš na link. To je pa vrednostni paket za 25 evrov. Ampak velja samo za tiste, kjeri se prvič registrirate. Paket pa vsebuje 200 dublonov, dve najjače ladje v igrci, 2,5 milijona denarja v igrci. Jem si lahko zabi, gdje te škočeš. Pa še 7-dnevni premium račun, Ludeki. Če se za to ne splača zdownloadat, pa zdownloadajte za to, da špilate z Kikijom. Link je v opisu, pa gremo špilat. Evo, zdaj sem jaz smuknil tole v gaming room, tu je vse blendirano, notri se ne tako vunčuje, da vam povem, kaj je originalni moj plan bil nared prenka. Sanja sploh ne ve, danes pride pošta in mi bojo prepeljali scary sliko oziroma scary painting. Ste že kjeda čuli se za scary painting? Da se kupiti strašna slika na internetu v okvirju, ko lahko daš na steno, ne? Za Halloween. S kakim prankom sem pa jaz to vun prišel? Ko sem jaz naročil toto sliko, sem Sanji rekel, če lahko naročim za Halloweena, da bo prav cajt prišla, da bomo imela to imela v dnevni obešeno, ne? In se je strinjala, rekla, wow, to je bilo ful fajn, da bi imela neko scary slikico tako gor na steni. In ja, Kiki je šel v sobo, na računalnik in naročil... Ne glih tako sliko, ko je Sanja mislila, ampak sem naročil v bistvu sliko, ki je video. Da vam zato pokažem, kako to izgleda. Na Googlu sem v bistvu najdel eno trgovino, ki prodaja žive slike. Evo, tako da vam kar pokažem, kako to izgleda. Živa slika se premika. Ne? Izgleda, kot da je v okvirju. Punčka na sredini se premika, ne? No, še potegnila, to je scary, pa še nasmej se. No, kaj sem jaz mislil vam povedati s tem je, da bom vzel en računalniški ekran. Ekran bom dejansko zavil notri v paket, da bo zgledalo kot slika. Zadnji bom dal laptop, pa povezal ga bom dejansko z ekranom, bo zgledalo, kot da smo dobila sliko po pošti. Slika bo seveda povzirana, Sanja bo rekla, svetovna slika, to bomo pa jo nekam obesla, ne, in Kiki bo pač to nekam naštimal. Sliko bom pustil, naj se predvaja, pred Sanjo. Ostalo bomo pa videli, naj se zabava prične. To ti video mora doseči 4000 lajkov, gremo ludiki. Zdaj pa pšššš. Po Lijamčka smo šli v vrteca. Lijam, kak se počutiš? Na vetrovni dan, ko je zunaj veterček piha, pa bolj hladno je, ni glih tako bi moglo biti. Bolj spooky oktober, jel Lijam? Kaj ste kaj delali v vrce? Kaj si delal spalčko? Nisi še pekel jabelke? Ne, pa tam ona... Palčka je pospravljena? Ja. Aha, s hrano si jo. Ok, da vam povem, včeraj smo mogli eno palčko narediti za vrtec, da bojo si pekli jabke pa neke hrenuke, ali kaj je rekel, Lijamček? Lampi. Ja.
Tak da danes še niso uporabili, ker je zunaj veterček piho in ni šlo. Ste se pa igrali, jel? Nič se niste igrali? Ne. Ko pa de? Papali. A samo papali ste cel dan? Tudi vredi. Šuka, samo. Vem, šuka je dote. A ja, soka si pil, super, super. Samo da ste nekaj delali v vrtici. Zdaj pa gremo mi počasi domov in pripravimo določene zadevce. Zdaj, kaj v bistvu imam, je ekran pa laptop, ker ekran ne deluje brez laptopa, ne. Povezal ga bom na laptop pa external power, pa bomo vse notri zavili v škatlo, da bo izgledalo, kot da sem doma po pošti sliko zavitev v karton. Se vete, ko kupite, ker sliko je tako v kartonastem obrobi notri in se samo sprednji del slike vi. Zdaj probamo to zrihtati, pa da vidimo, kako to zgleda. Takle bi naj to zgledalo, evo, ko bom tole zalepo še kartonu, kul in kul obe eki, zgleda, kot da je okvir, da je slika v okviri, samo kaj, da bo kartonu kul in kul zalepljen. Oh. Ko brava slika. Sani se bo zmešalo, Sani se bo zmešalo. Leto, ko se bo za slika začela premikati. Kiki je kralj prankanja v Sloveniji. Jaz sem zale zrihtal. Lejte, slikica v koti notri. Spuki. Ko da je zale direktno v škatli notri, samo da čaka, da jo razpakirama, pa jo obejsima nekam tule na stejno gor. To saj si ona misli, ne, da je Kiki lepo naročil slikico in jo bo ma tule zravno obejsla na stejno, da bo bolj spuki oktober, ne. Ampak Sanja pa ne nave, da bo Kiki iz rokava bom potegnil enega asa, ne. Mogel sem pa tole zale kar en cajt študirat, zaradi tega, ker toti ekran more biti preklopljen, oziroma tota slika more biti preklopljena na external power, tole torej zadi v vtičnico, tam ko je klima vštekana. Kdo pa predvaja toto slikico, ne? To je pa laptop, ki je skrit tule spodaj. Zdaj pa vse, kaj moram narediti, je počakati Sanjo, da pride gor in ob pravem cajti stisne tule play, spacebar stisne, da se začne predvajati. Zaprem, vržem tole gor, pa se delam kode nič ni. Kak je lepo prišlo, ljudi. Kak je lepo prišlo. Ocenite od 1 do 10, pa ne vidimo kam bo. GoPro sem tako dobro skril, ne? Ker to je zatemnjena šajba in tu not ne navidiš. Tu zadnji nekje je kamera. Jo vidite? Evo, zdaj pa snemala ven. Sanja prije, Sanja prije, snimljiva Sanja da prije. Ljubi? Ja? Pa priješ? Daj sri malo sem pogledat. Zdaj pa sprede, pušta je bil, pa je kak, nisem. Oooo, slikico smo že dobila. Ja. To je samo na te, gorna, ja. Kak je dobra. Gorna določena stena, moramo dati. Ja, zdaj bom je šel po por mašino, pa bom tam dala tule gorna stena. Vre? Tule bi lahko dala. Ja, prijem takoj. Ok. Kaj si lepa ti. To se ga dobro zmisla. Kristjan! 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 Holy ma... Krisko! Fucking shit, Kristjan! Kaj je? Ta slika bi se mogla premikat? Ne. Prisežem, da se je premaknula, da je glavo premaknula. Da. Kristjan, prisežem! Po por mašino grem, prijem takoj nazaj. What the fuck is this spooky shit? Manj je mi dal triplo z okami, ljubi! Mene sploh ljubi! Ajmo, pridi sem! Krista, please, fuck no! In se nam to sliko vun fuknala, pridi. Aj, se sem razdražila! To je ekran, to je ekran. Oh, ljudeki, dobili smo jo! Tudi video, pa kaj si ti, Anor? Pa kaj si ti, Anor? Nisi pogruntala, da je to bi lahko bil ekran, ko se je začela preminkat? Ne, nisi mi niti na pamet. Ooooooo. Sada se mi meša. Še glih tisti timing je bil, ko sem prišel, se je slika nehala preminkat. Ja, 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 we nailed it. Je Kiki uspel prank ali ne, ocenite vi, napišite v komentarje, pa obvezno lajkec mi stisnite. Da vam še nekaj povem. Novi logo, vidite novi logo, novi hoodie. So malo drugačni kot lani, ampak zelo, zelo podobni. Pa še pol bolj cenej, tak da smukni našo spletno stran pa si poglej. Je pa to to za današnji vlog, upam, da ste uživali. Vsaj toliko, ko sem jaz užival, Sanja malo manj. Lajkaj video, komentiraj, pa ljudeki,
Ne pozabi, tako sem rekel, zdonodaj si World Warships, link je v opisu, pa gremo špilat. Vidimo se pa kar kmalo v naslednjem vlogu, do takrat pa Kiki Family vas ima rad. Ajde, ludiki, uživate! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over.